Biti gradbeni inženir je čudovit poklic. Vse, kar vidimo okrog sebe, stavbe, ceste, vse to so naredili gradbeniki. Poklic se intenzivno digitalizira, to ni več poklic, kjer bi hodili v škornjih in hodili s čeladami, izdelujo se tridimenzionalni modeli stavb vsega drugega, ki so bolj kvalitetni od vsega tega, kar smo navajeni iz računalniških igric. Prihajajo pametna mesta, pametne stavbe, stvari so povezane s senzori, krmilimo jih računalniško in nadaljavo. Za računalniško tehnologijo je pravzaprav gradbeništvo eden najbolj zahtevnih poklicov, ena najbolj zahtevnih področji. Lahko rečemo, da je to poklic preteklosti, eden najstarejših poklicov, je pa poklic prihodnosti. Gradbeništvo bo odločilno za spopad s podnebnimi spremembami, predvsem bo pa še naprej gradbeništvo vzpostavljalo okolje, v katerem delamo, v katerem živimo, odločilno bo vplivalo na kvaliteto življenja in lepo je biti v takem poklicu, da imaš na to vpliv.